Ja živijo, upam, da se Živjo, sliši. lep pozdrav, dobrodošel. Tako da, to je predavanje Kibernetska varnost IoT naprav, zdaj bolj kot kdajkoli prej. Izvoli, beseda tvoja. Tako drži, hvala za besedo. Najprej lep. Tako, evo, zdaj pa je. Je? Super, Ok, super, super. odlično. Hvala za besedo, se pravi, lep pozdrav še v mojem imenu. V današnjem predavanju bomo na kratko obravnavali oziroma pogledali varnost, kibernetsko varnost interneta stvari oziroma naprav, ki so v ta segment omrežja vključene. Pogledali bomo, zakaj je danes to pomembno oziroma zakaj je danes varnost teh naprav stopa v ospredje. Pogledali bomo, s kakšnimi sistemi lahko nadgradimo varovanje teh naprav oziroma kakšni sistemi so danes praktično nujni za uspešno varovanje teh naprav. Potem pa bomo v bistvu tudi pogledali, s katerimi izzivi se kot integrator srečujemo pri vključevanju rešitev, se pravi ADS sistemu oziroma sistemu za zaznavanje anomalij v procesna in industrijska okolja. Na koncu pa tudi praktični primeri, se pravi, kaj v prvih nekaj dneh po vklopu takšnega sistema v neko okolje, kateri so tisti podatki, ki jih v bistvu takoj pridobimo in kakšno dodano vrednost predstavljajo. Torej, če se za začetek navežem na kar sam naslov, se pravi, zakaj je zdaj to najbolj pomembna zadeva oziroma zakaj je potrebno posvečati posebno pozornost IoT napravam. Verjetno vsi poznate podatek, da bo do leta 2024 v internet stvari povezanih približno 83 milijard naprav. Ocena je, da v bistvu več kot 70% teh naprav bo v tako imenovanih procesnih okoljih, ki lahko predstavljajo, se pravi, neka industrijska procesna okolja oziroma kritično infrastrukturo. Težava v bistvu vseh IoT naprav oziroma naprav, ki so vključene v internet stvari, je ta, da običajno gre za neko zelo siromašno izvedbo z vidika strojno-programske opreme, se pravi, nimajo razpoložljivih veliko virov za zagotavljanje vseh funkcionalnosti delovanja. To se najbolj pozna v bistvu ravno pri zagotavljanju varnostnih mehanizmov, se pravi, pomankanje recimo nekih šifrilnih algoritmov, uporaba varnejših protokolov šifriranja. In seveda posledično to pomeni, da take naprave z vidika kibernetske varnosti predstavljajo veliko površino napada, se pravi, omogočajo velik nabor možnosti za njeno zlorabo in vstop v neko omrežje. Težava v bistvu, ki se tukaj pojavi oziroma razlog, zakaj je danes to bolj pomembno, je, da te naprave čedalje bolj uporabljamo tudi v kritičnih sistemih, se pravi kritični infrastrukturi, elektrogospodarstvo, medicini, kjer bi morebiten uspešen napad lahko predstavljal velike, se pravi, resne posledice, tako z ekonomskega vidika kot samega vidika vpliva na življenje ljudi. V prvih 6 mesecih lanskega leta je dejansko raziskava pokazala, da je bilo zabeleženih 1,5 milijarde poizkusov napadov na takšne naprave, se pravi na IoT naprave, in kar 58% je poskušalo zlorabiti pomanjkljivosti telnet protokola, za katerega vemo, da je pač eden izmed manj varnih protokolov in ne uporablja nekih šifrilnih postopkov. Zakaj ADS oziroma Anomaly Detection System oziroma v slovenščini sistem za detekcijo anomalij v omrežju? V bistvu dokler nekako imamo omrežje, v katerega je povezano nekaj 10 naprav, te potrebe po takšnem sistemu nimamo. Osnovno varnost sistemu seveda moramo zagotavljati čisto na osnovnem nivoju, se pravi, da poskrbimo za higieno oziroma ob vklopu naprav poskrbimo, da so ta ustrezno nadgrajena.
da so gesla, se pravi gesla zamenjena, da se ne uporabljajo prezeta gesla. Hkrati pa skrbimo za segmentacijo mreže, se pravi, da nimamo vseh naprav v enem IP omrežju. Veliko krat ta segmentacija se sliši, pa če jo poudarjamo veliko krat, mogoče nekateri to slišijo že tisočkrat, ampak na koncu v praksi se izkaže, ko kolegi izvajajo varnostne preglede, da se v bistvu zadeva ne upošteva oziroma se sploh ne izvaja. Se pravi, ko enkrat preidemo iz teh nekaj 10 naprav na nekaj 1000 naprav, takrat po v bistvu izkusimo težavo, se pravi, same vidljivosti teh naprav v omrežju. Kako vemo, kaj je v omrežju, kako komunicira, kaj se s temi napravami dogaja, kakšne nevarnosti lahko povzročajo, kakšne pomankljivosti imajo. Tukaj pa pride v poštev, se pravi, anomaly detection sistem. Nekako bistvo tega sistema je, da nam na enostaven način oziroma uporabniku prijazen način nekako odkrije celoten nabor naprav, ki v našem IoT oziroma procesnem omrežju sodelujejo, komunikacijo med temi napravami, se pravi, da vizualizira neke prometne tokove, hkrati pa seveda nam omogoča, da v bistvu sledimo tem napravam in izvajamo poglobljeno analizo prometnih tokov, na podlagi katerih lahko detektiramo neke zlonamerne programske opreme, ki se prek tega omrežja lahko prenašajo. Se pravi, pri sami vpeljavi takšne rešitve v nek informacijski sistem se pač srečujemo z določenimi izzivi. Direktno, se pravi, s samim načinom delovanja ADS sistemi so pač pasivni sistemi, ki v bistvu za obdelavo oziroma za procesiranje uporabljajo zrcaljene prometne tokove. Neposredno z njimi je povezan prvi izziv, se pravi, kdo na kakšen način bo zagotovil, da naš sistem prejema vse potrebne podatke in seveda recimo iz koliko stikal v našem procesnem omrežju moramo te podatke zagotoviti, ali bo potrebna kakšna dodatna naprava tretjega proizvajalca v smislu nekih network tapov, ali pa bomo morali v bistvu omrežje dodati več naprav za zbiranje tega prometa. Se pravi, neposredno z količino prometa je povezan tudi naš drugi izziv, se pravi, kako dejansko za omrežje, katerega recimo ne poznamo, ne vemo, koliko naprav je v njemu, ne poznamo količine prometa, ki se prek njega prenaša, kako dejansko cenimo velikost oziroma dimenzijo naprave, ki bo primerna za takšno obdelovanje. Tukaj je velikokrat, se pravi, problem, ali je bilo upoštevana celotna količina prometa, smo kakšno napravo izpustili in ali so bile konec koncev neke ocene, ki smo jih podali preverjene, se pravi, da dejansko bo dimenzija prava. Običajno se držimo načela, da pač dimenzioniramo malce večjo napravo oziroma da zagotovimo takšno tehnično rešitev, da je možno kasnejše vključevanje dodatnih naprav. Zadnji izziv oziroma eden izmed najpomembnejših izzivov, ki ga je potrebno podariti, je, da moramo pač imeti pripravljen načrt, kaj storiti, ko tak sistem zazna neko anomalijo v omrežju. Se pravi, moramo imeti pripravljen nek playbook, po katerem se bo pomankljivosti odpravljalo vse ekipe, ki so mora biti v odpravo oziroma samo zaznavo pletene, pa moramo spraviti naprej pravočasno obvestiti, da se sam odziv na nek incident zgodi v doglednem času. Pomembna stvar tukaj je, da v bistvu tak sistem lahko povežemo tudi z ostalimi sistemi, se pravi je sodelovanje med ekipami zelo pomembno. Torej, ko enkrat takšno napravo vključimo v sistem, sam v bistvu naprava deluje na principu strojnega učenja in umetne inteligence, in v bistvu takoj po priklopu začne z neko analizo in zbiranjem podatkov. Pomembno tukaj je, da v bistvu spoznamo topologijo omrežja, spoznamo vse naprave, ki so v to omrežje vključene, na katerih programskih opremah tečejo, na katerih operacijskih sistemih tečejo, kakšne so pomankljivosti. Tukaj recimo imamo primer,
kako izgleda analiza, se pravi, enega računalnika, potem vizualizacijo mreže, se pravi, da dejansko imamo vpogled v omrežje, neke glavne komponente tega omrežja, s kom komunicirajo, na kakšen način. Potem, se pravi, ko enkrat imamo seznam naprav, pa se seveda nas zanima tudi z vidika kibernetske varnosti, kakšne so ranljivosti na teh operacijskih sistemih, kateri operacijski sistemi sploh tečejo na teh napravah, ali imamo manjkajoče popravke, se pravi, neke CVE ranljivosti, tudi priporočila, se pravi, kako jih odpravimo, so v bistvu vgrajena v tak sistem. Zelo pomembno, kot že na začetku omenjeno, se pravi, IoT uporablja šibke protokole oziroma manj varne protokole, zato je odkrivanje oziroma uporaba šibkih gesel in gesel v tekstovni obliki zelo pomembna, zato da pač vemo, kje so tiste nevarnosti oziroma tiste naprave, ki bi jih iz omrežja bilo potrebno izolirati. Pomembno je tudi samo, se pravi, zaznavanje skeniranja v omrežju, se pravi, če nekdo poskuša izvajati neke preglede oziroma namensko targetiranje naprav oziroma pregledovanje naprav. In pa konec koncev zelo pomemben vidik, se pravi, v praksi se izkaže, da velikokrat organizacije predvidevajo, da je njihovo procesno omrežje povsem izolirano, se pravi, nima nekih interakcij z informacijskim sistemom, se pravi, IT delom omrežij. V praksi pa se izkaže, da temu ni tako, ne samo, da komunicirajo z IT delom, komunicirajo tudi v internet, kar je pa seveda z vidika varnosti takšnih kritičnih sistemov zelo sporno. Zelo redki primeri so, ne moremo pa reči, da se ne zgodijo, se pravi, da dejansko sistem takoj ob priklopu in po parih urah delovanja začne odkrivati dejansko že neko zlonamerno programsko opremo, ki se v omrežju že izvaja. Se pravi, gre za neke že okužene naprave oziroma zazna neke napade v teku. Recimo v tem primeru, ker je tukaj na sliki, se pravi, dejansko je naprava že zaznala nek malware, ki izvaja neke prenose oziroma spreminja neke variable na policah hranilnikih preko namenskih OT protokolov. Poleg same kibernetske varnosti je pomemben vidik teh naprav, se pravi, zmožnost ugotavljanja samih napak, nastavitev na krmilnikih oziroma recimo SCADA sistemih, HMI sistemih, PLC kontrolerjih in podobno. Se pravi, ne samo, da skrbi za, se pravi, za kibernetski vidik delovanja omrežja, ampak skrbi tudi za samo optimizacijo delovanja, kar je seveda tudi z ekonomskega vidika lahko zelo pomembno zadeva. Omenil sem že, da sistem deluje na principu strojnega učenja oziroma umetne inteligence. Tukaj bi Matevž, želel. Matevž, se opravičujem, da te zmotim, še minutko imaš časa, toliko da mogoče kakšna zaključna misel. Hvala lepa. Ok, hotel sem še poudariti, se pravi, sam sistem umetne inteligence ne more delovati sam, zelo pomembno je, da imamo tudi človeški faktor, se pravi človek, ki pomaga umetni inteligenci in s tem dobimo nek optimiziran sistem. V konkretnem primeru, ki ga pač mi uporabljamo, gre za nek dvojno interakcijo, torej človek kot nek upravljalec sistema, ki pozna omrežje in pa tudi podatki, ki prihajajo iz laboratorija proizvajalca, se pravi analize naprav in prometnih tokov. To je v bistvu bilo tudi z moje strani vse, se pravi, hotel sem izpostaviti, da ko pač preidemo na neko večje omrežje, je pomembna vidljivost oziroma sledljivost in pač avtomatizacija, torej da nekako z napravo iz velikega nabora podatkov poskušamo čim hitreje izluščiti tiste zlonamerne dele komunikacije oziroma naprav. To je z moje strani vse. Če je bilo kakšno vprašanje, pa lahko posredujete tudi na moj mail oziroma kakšno več tudi v praktičnem smislu jeseni rečem. Super, super. Matevž, hvala lepa, hvala podjetju Smartcom, ki nas podpirate že vrsto let, tako da vsekakor se veselimo predavanja v Novi Gorici.